potrebno, da je tako zapleteno in drago. Vse, kar morate vedeti, je 1%. Toliko vas namreč stane nova Škoda. Pa poglejmo, kako lahko s tem preprostim financiranjem postanete lastnik novega vozila. Ob sklenitvi financiranja je potrebno vplačati 10, 18 ali 28% vozila. Naslednjih 72 mesecev ali manj pa plačujete zgolj 1% njegove vrednosti. Po koncu financiranja pa plačate še morebiten preostanek vrednosti vozila. In lahko ste popolnoma brez skrbi. Za vseh 6 let, kolikor lahko traja financiranje, prejmete tudi jamstvo. Z njim lahko uživate v vožnji popolnoma brez skrbi celih 6 let ali vse tja do 200 tisoč prevoženih kilometrov. No pa poglejmo, kako enostavno in razumljivo je financiranje v praksi. Če izberete Škodo Octavio, boste zanjo mesečno plačevali zgolj 201,44 evra. Ne glede na polog in obdobje financiranja. Če recimo izberete polog v višini 10% vrednosti vozila in se odločite, da boste to Octavio odplačevali 6 let, boste na koncu plačali samo še 18% njegove vrednosti. Vaš avto pa je lahko takrat vreden še precej več. Lahko se odločite tudi drugače. Če na začetku plačate 28% vrednosti vozila in ga v višini 1% plačujete naslednjih 72 mesecev, vam po koncu financiranja ostanka vrednosti ni potrebno plačati. Zakaj bi se vozili z rabljenimi? Za 1% na mesec si lahko privoščite novega.